No, zdaj smo pa v zgornjih prostorih galerije, ja, v kjer pa se kaj dogaja. Predstavljamo Ljubljansko šolo za arhitekturo, ki je osnovana v veliki meri na delu in prispevkih profesorja Edvarda Ravnikarja. Tukaj vidite lahko njegove skice. Knjigo umetnost in arhitektura. To so njegove eseje, ne? Je izdano v bistvu zdaj ob stoletnici njegovega rojstva. V tem delu pa predstavljamo metodologijo projektiranja, ki je zasnovana na najsodobnejših spoznanjih matematike, teorija kaosa in informatike. Edvard Ravnikar mlajši z skupino v Ambientu in skupino matematikov pripravlja to že nekaj let in mislim, da je to v bistvu res izjemno uporabno orodje pri kompleksnejših strukturah samega projektiranja in tudi en izjemen prispevek v inovativnosti arhitekturne problematike. Tukaj je zanimiva primerjava RISP profesora Ravnikarja in računalniških renderjev, narejenih po tej sodobni metodologiji. Lahko vidimo pravzaprav, da gre za dokaj podobne strukture, samo sredstvo obdelave je drugačno. In leta, razlike med enim in drugim delom. Desetletja, recimo. Ja. Kaj pa so to konkretno? To so, rečemo, fantazijske slike arhitekta Ravnikarja, drugo so pa v bistvu skozi ta računalniški program izdelane računalniške animacije. V tem delu je predstavljena Ljubljanska šola za arhitekturo, tukaj lahko vidimo, kako sistematično se je pristopal k raziskovanju različnih oblik, form skozi rezenje papirja v bistvu, kjer se združuje tako črta, zareza, kot tudi volumen. To je podoba Žige Okorna, ki podobno kot ta prva slika v samem razstavišču zopet kombinira prosevanje podobe in samo podobo. In kaj je to? To je elektromotor Andreja Detele, fizika in izumitelja. In sicer elektromotor, ki se ga lahko gradi v os kolesa, avtomobila, motorja ali kolesa. In gre za izjemno pomemben izum, ki lahko bistveno spremeni razmere v prometu. Z Andrejem sodelujemo že dlje časa in tukaj poskušamo poleg v bistvu teh umetniških eksperimentov in povezav med različnimi umetniškimi zvrstmi povezati tudi samo znanost, kajti paradigma, ki se odpira, tukaj ne ločuje več med znanstvenimi in v bistvu umetniškimi delami. Naprimer, Andrejevi izumi so izjemno lepo oblikovani, on praktično ne potrebuje več posebnega oblikovanja. Vsi elementi so tako dobro premišljeni, da so hkrati v sebi že estetski. To pa zadnji del naše postavitve. Se podobno kot na začetku, zopet poskušamo povezati vse tri umetnosti skupaj, slikarstvo, kiparstvo in arhitekturo. Tukaj predstavljamo projekt Celice, se pravi to preobrazbo starega zapora v sodoben, odprt, umetniški, mladinski hotel. Pripravljen imamo en model te celice, ki je hkrati in skrinja in maketa same celice z nekaterimi detajli, ki so jih v posamezne celice vložili umetniki. Na koncu, kjer se zgornji prostor zopet odpre v spodnji del galerije, je kipar, je žikočica, postavi nekaj svojih pestnjakov in sicer v dlanih izoblikovanih voščenih posodic, v kateri je namestil semena kraških dreves. S
tem je poskušal obuditi zavest nad gozdom pilotov pod Benetkami, ki so bila baje prenešena iz slovenskega krasa. In tukaj se pravzaprav umetniška senzibilnost poskuša nekako približati tem širšim prostorskim navezavam in opozarjati na probleme v bistvu in na možnost nekih novih povezav.